Vem, jaz se večkrat tudi vprašam, tako, ne glede na pes moj prijatelj, tudi pač kot moj profil, ali bo Facebook vedno obstajal, ne? Spomnim se tudi ostalih portalov, oziroma ne vem, tudi še zdaj in Twitter in Badu, mislim, da je bil, in ne vem, pri nas je bila zelo aktualna obala.net, kjer smo se pogovarjali. Pa to vse šlo, ne? Dejansko je zelo tudi v kratkem času je šlo. Facebook, glede na neke, s časom gre naprej, z nekimi novimi objavami, mislim, novimi aplikacijami in tako, mislim, da, ne bom rekel, da narašča, ampak da obstane, ne? Torej, lebdi na neki isti višini, z nekimi rahlimi verjetno upadci in naraščani. Predvsem me pa preseneča to, da ima tako moč, da ne glede na spremembo, neke aplikacije, ki je mogoče celo bolj, ne vem, moteča, da ne zgubi, vsaj po mojem mnenju, ne zgubi nekega želje po uporabi oziroma števila uporabnikov, ne, kar recimo, ne vem, pravim, ker sem pač tle najbolj uporabljal Balanet, spomnim se, ko je spremenil neko podobo in to je bil velik upad, ne. Ljudje so bili navajeni staro obliko, stare oblike ni več, ne, hvala, ne. Pri Facebooku pa nekako kot da, čeprav so neki začetki neka nestrinjanja, ampak potem kar začne uporabljati, ne. Tako da, ne vem, če je dosegel višek ali karkoli, ne vem, jaz si ne predstavljam, no, da v nekem krajšem času Facebooka ni, no.